Pozdravljeni otroci pri današnji uri matematike. Včeraj smo se pogovarjali o polovici, danes se bomo pa o tretjini. Kaj mislite? Vprašanje za možgančke. Ali je tretjina večji kot polovica? Poglejmo sedaj še enkrat, kaj smo se včeraj naučili o polovici. Naučili smo se, da je celo jabolko, da mu rečemo celota. Eno celo jabolko nam predstavlja celoto. Če jabolko razrežemo na dve polovici, tukaj spodaj jih imate, pomeni, da smo celoto razrezali na dva dela. In ta dva dela celote, vsakemu od njih rečemo polovica, ker sta dva popolnoma enaka dela. Se spomnite, ko sem razrezala jabolko tako nepravično, bi lahko rekli, ko se je moja sestra ujezila? Takrat tisto nista bili dve polovici, ker dela nista bila popolnoma enaka. Ko govorimo o tretjini, takrat celoto razdelimo na tri enake dele. Zato ji tudi rečemo tretjina. Beseda nas sama spomni na številko 3, kaj ne? Torej, poglejmo sedaj, kako se tole našo pico razreže na tri enake dele. Takole. In tale kos, ki nam je ostal, temu rečemo tretjina. Če bi tale pica sedaj prišla nazaj, bi videli, da sta bila še dva taka kosa. Če pogledate na tej torti, sem vam že tretjino označila. Nekako poglejte s tistimi tremi črtami. Preden torto razrežemo na tri enake dele, si poglejte približno, kako so veliki ti trije kosi. Ali so si med seboj podobni, ali so celo enaki, ali pa se med seboj razlikujejo. Če bi tole torto razdelili trem učencem, ali bi vsak od njih dobil enak kos? Tako je. Tale košček, ki tukaj manjka, ki sem ga pojedla, je bil moj del, moja tretjina. Poglejte sedaj še tale piškotek. Tukaj se pa že lepo vidi, ker so vsi trije koščki enako veliki, pravično smo piškot razdelili na tri enake dele. Najprej je bil piškot celota. Sedaj so pa le trije deli celote. Poglejmo sedaj na tej risbi še enkrat, kako so si otroci razdelili pico. Na koliko enakih delov so razdelili celoto? Poglejte. Pico sem razrezal na tri enake dele. Ja, prav imaš. Pica je pravično razdeljena. Že čakam svoj del. Vsak od nas bo dobil tretjino pice. Torej, strinjamo se z deklico, pica je pravično razdeljena na tri enake dele. Torej, razrezal je pico na tretjine. Takole. Koliko tretjin torej sestavlja eno celoto? Kaj bi rekli? Vsak tale košček je ena tretjina. Torej, pico, oziroma lahko bi rekli v tem našem primeru tudi krog, smo razdelili na tri tretjine. Je tako?
Sedaj bomo delili čokolado. Tale je že meni bolj všeč, ker sem bolj od sladkega. Torej, čokolado bomo razdelili takole. Poglejte, tale moder pravokotnik je približno take oblike kot čokolada. Sedaj jo moramo tako razdeliti, da bo vsak od nas dobil enak kos. In tako smo razdelili čokolado na prvi del, na drugi del in na tretji del. Torej, vsak je dobil tak košček, kot se bo sedaj prikazal. To je 1/3 čokolade. To ne pomeni, da so 3 koščki, ampak v tem primeru, poglejte, jih je kar 8. Pravično smo razdelili tak pravokotnik na 3 enake dele in moj košček je tale kar velik, kaj ne? Ko celoto razdelimo na 3 enake dele, dobimo tretjino oziroma 3 enake tretjine. Tisti del, o katerem se mi danes pogovarjamo, je tretjina. Še na takem koščku čokolade si poglejmo, kako bi pa tale manjši košček razdelili na 3 enake dele. Torej, v tem primeru je naša celota sedaj tak košček, ki ga razdelimo takole. No, a smo celoto razdelili na 3 enake dele celote? Kaj pravite? Smo, kaj ne? In vsak od teh 3 koščkov je ena naše celote. Poglejte sedaj, otroci, še takole nalogo. Spet se nekaj sladkam. Že celo karanteno se nekaj sladkam, veste. To ne bo nič dobrega. Ampak tile čokoladni bomboni so pa božanski. In sedaj bom 2 kar pojedla. Slastno. Koliko bombonov mi je ostalo? 1 čokoladni bombon. In če vas sedaj vprašam, kolikšen del celote je 1 čokoladni bombon, če so bili prej 3? Tako je, to je 1/3 vseh bombonov, ki sem jih imela. Predmete pa lahko tudi napolnimo ali spraznimo po delih. To so ponavadi kakšni kozarci za pijačo, kaj ne? No, poglejte, tukaj na vrhu imate poln kozarec. Torej, kolikšen del kozarca je sedaj napolnjen? Kozarec je poln, torej rečemo, da je to celota. Sedaj pa poglejmo, kako bomo tale kozarec izpraznili. Po delih, počasi. Najprej spijemo 1/3 pomarančnega soka. In v kozarcu imamo še 2/3 soka. Sedaj smo pa še željni in bomo spraznili še 1/3 kozarca, tako da vse skupaj smo že spili 2/3 soka in ostane nam le še 1/3 kozarca. Torej, kolikšen del kozarca je sedaj napolnjen? Bi lahko rekli 1/3. Ravno tako lahko kozarec, poglejte na tele drugi sličici, na kozarec lahko narišemo takele črtice, da si lažje predstavljamo, kako bi napolnili tale kozarec na 3 enake dele, oziroma saj nam tale del predstavlja 1/3, torej kozarec je napolnjen 1/3. Če bi sedaj jaz nalila v ta kozarec
še sok in bi prišla do druge črte. Kolikšen del kozarca bi bil potem napolnjen? Kaj mislite? Tako je, tako hitro ste ugotovili. Torej, sedaj je 1/3 in če dodamo še 1/3, imamo 2/3. Tako, sedaj pa čaka vas naloga. Torto morate takole razdeliti tem 3 otrokom, da bodo vsi 3 dobili enak del. Tole nalogo sem jaz kopirala iz vašega delovnega zvezka, torej jo lahko tam rešite. Pazite, da boste jo tako razdelili, da bodo ti otroci vsi zadovoljni, da ne bo kdo od njih dobil premajhen košček. Še ena naloga iz vašega delovnega zvezka. Hišnik pridno čisti parkirišče, saj se bodo učitelji kmalu vrnili v šolo. Saj da bi toliko snega zapadlo, kot je tukaj na tejle ilustraciji, ko se vrnemo v šolo. Bomo kar mi počistili tale sneg, kaj ne, otroci? No, tale hišnik pa pravi, da je počistil že 1/3 parkirišča. Torej, če se vprašamo, kolikšen del parkirišča je hišnik že počistil, je odgovor, počistil je že 1/3 parkirišča. In ker je zelo priden naš hišnik in nič ne počiva, tudi kadar smo mi lepo doma, je prebarval eno takole staro omaro, da bo zgledala novejše, je dodal malo zelene barve. Pravi pa tako: 1/3 omare je že pobarvana z zeleno. Torej, otroci, jaz vas vprašam, kolikšen del omare je hišnik že pobarval? Kaj boste rekli? Pobarval je 1/3, tako je. Tudi like lahko razdelimo na 1/3. Najprej imate takle pravokotnik, potem imate krog, pa še en pokončen pravokotnik in na koncu še trikotnik. Ali ste vedeli, da tudi trikotnik lahko razdelimo na čisto 3 enake dele? Pa se da. No, in tele 3 črte si kar zapomnite. To je kot en tak znak za Mercedes, kaj ne? Tudi krog tukaj, poglejte, imate razdeljen na 3 enake dele. In ko boste imeli nalogo, boste dobili en krog in vas bo naloga vprašala, razdeli krog na 3 enake dele, se kar spomnite na tale znakec, vam bo zelo pomagalo pri reševanju. Kolikšen del lika je torej pobarvan? 1/3, kaj ne? Na vsakem od njih je pobarvana 1/3. Sedaj pa zares poiščite vaš delovni zvezek na strani 23.